Vloga Change Manager pomaga podjetjem izboljšati operativno učinkovitost za globalni razvoj izdelkov, hkrati pa združuje organizacije v okviru enotne metodologije sprememb. Aplikacija za upravljanje sprememb vam omogoča, da sprožite postopek spremembe, kot je zahteva za spremembo ali naročilo spremembe, pri čemer vključite več funkcionalnih skupin, da zagotovite, da so v ocenjevanje in izvedbo postopka spremembe vključeni pravi ljudje. Kot koordinator zahteve za spremembo identificirate vse vplivane organizacije in dodelite ustrezno dejanje analize vpliva, da boste lažje razumeli celoten učinek in napor njihove zahteve za spremembo. To bo zagotovilo, da ustrezne funkcionalne skupine ustrezno analizirajo zahtevo za spremembo. Funkcionalne ekipe raziskujejo vpliv in trud za svojo organizacijo. Zahtevi za spremembo so dodani morebitni vplivani elementi, da bi lažje razumeli, na katere elemente bi lahko sprememba vplivala. To bo zagotovilo tudi funkcionalne sledi, zmožnost krmarjenja po zadevnih postavkah za enostavno prepoznavanje njihovega vpliva na druge funkcije organizacije. Funkcionalne vodje lahko zagotovijo dodatne podporne dokumente za nadaljni opis njihovega ocenjenega obsega in truda ter za olajšanje ocene za zahtevano spremembo. Funkcionalne ekipe lahko zlahka zagotovijo podrobne informacije v zvezi z naporom, stroški, tveganjem in drugimi bistvenimi parametri, ki pomagajo razkriti potencialni učinek predlaganih sprememb. Koordinator sprememb pripravi zahtevo za spremembo za odločitve nadzornega odbora za spremembo. Kot koordinator lahko enostavno spremljate potek odobritve sprememb in izboljšate svoje odločanje.